Ja, vloga vodje glede na duševno zdravje, oziroma jaz bi kar rekla nasploh na zdravje zaposlenih in vodij pač v organizaciji je zelo ključna in pomembna. Predvsem pa seveda sploh v zadnjem času se zaradi različnih pač vedno večjih dinamičnih nekih bolj zahtevnih procesov, hitrega spreminjanja določenih situacij, kar pa tudi zelo vpliva na duševno zdravje. Zdaj se mi zdi zelo pomembno, da so ljudje na delovnih mestih pač predvsem da se dobro počutijo oziroma da imajo čim manj neko stresno obdobje oziroma stresno delo, da to ne vpliva na njih. Se pravi, to je pač tudi en del tega duševnega zdravja, da so pač dosti močni, da lahko take tudi težke situacije, zahtevne situacije, ki sigurno vplivajo na čustva ljudi oziroma na neko duševno zdravje, da to znajo s tem se soočati. Tako da mislim, da je to tema, ki ni dovolj obravnavana, duševno zdravje na delovnem mestu, je pa vedno več težav, ki se pa pojavljajo na področju delovnega mesta. Ja, recimo, na primer, ko dobimo neko novo nalogo ali pa neka naloga, ki jo moramo opraviti znotraj naše organizacije, da se to delo ne preda enemu zaposlenemu, ki to ali nima znanj, nima veščin ali pa ni dovolj seznanjen s tem, da se te naloge dovolj jasno razdelijo med posameznike v timu, da potem skupaj opravijo to nalogo, da je potem lahko to res tudi en bolj dober rezultat, končen rezultat te naloge. V primeru, da pa se neka naloga, za katero posamezen zaposleni nima dovolj znanja, izkušenj, referenc, poznavanja posameznega področja, v tem primeru ga lahko zelo postaviš v neko neugodno situacijo, tako da mislim, da je zelo pomembno, da se zna vodja odločati, na kakšen način razdeli posamezne naloge, delovne naloge, in da pač zadolži posamezne zaposlene, ki so dejansko odgovorni za tisto področje dela, in seveda na takšen način potem to tudi vpliva tako na organizacijsko klimo v podjetju, kot pa seveda na samo produktivnost zaposlenih, saj izvaja tiste naloge in dela, za katere je zadolžen oziroma jih pozna, so mu blizu in za katere je sposoben jih opravljati. Ja, kot vodja družbe se zelo zavedam tega pomena, tako da se že same strategije za duševno zdravje nimamo, vendar se zelo trudimo že v samem programem delu vključiti neke vsebine, ki bi pač to pripomorejo na delovnem mestu, se pravi, da spodbudimo posamezne zaposlene, da se vključujejo v neke programe, predvsem na področju izobraževanja, usposabljanja, kjer pač se opolnomočijo oziroma pridobijo dodatne kompetence na posameznem področju, se pravi, izvajamo, recimo jih vključujemo v različne coachinge, imamo neka vrste izobraževanj, usposabljanj, ki pač vključujejo to opolnomočenje tudi na področju duševnega zdravja. Se pravi, zelo pomembno je, veliko delamo na tem, da smo kot tim enotni, da delujemo enotno, da si pomagamo med sabo, da so res dela in naloge razdeljene na tisto, kjer smo posamezni zaposleni dober na svojemu področju. Največ pa to mislim, da se veliko naredi z posameznimi tudi temi team buildingi oziroma nekimi takimi aktivnostmi, ki pač pripomorejo k povezovanju in sodelovanju celotnega tima.